GMT je uveljavljeno podjetje in slovenski prvak na področju trgovine z rezervnimi deli in opreme za motorna vozila. Hkrati je podjetje od leta 2009 tudi zastopnik maziv znamk Castrol, Aral in British Petroli na področju nekdanje Jugoslavije. Od leta 2010 pa imajo lastno družbo tudi v Bolgariji. Zaradi dobrega dela in zaupanja britanske multinacionalke pa bo tako še vsaj do leta 2016. Veseli so, da se je podjetje uspelo preleviti iz iskalca priložnosti na lokalnem v pomembnega izzivalca na globalnem trgu. Prelomnih točk je bilo več, mogoče eno je prvo bilo, da smo toti objekt odprli pred 10-11 leti, to je bilo, potem je veliki dosežek je bil tudi pogodba z BP-om, Castrolom. Ne preveliko, bi rekel, podjetje, ki lahko kljubuje pač časom, ki so. Izgleda, da smo jih z prvim letom oziroma leto pa pol uspeli prepričati, da smo mi ta pravi, izpolnjevali smo oziroma celo presegali vse zastavljene cilje. Logistični center, kaj smo načrtovali za letošnje leto, smo res začeli neka začetna dela, potem smo ta dela prekinili, tako da bomo iz graditve tega centra nadaljevali drugo leto. Izobraževalni center, v katerem smo bili pripravljeni z zunanjimi sodelavci in pa z raznimi dobavitelji izobraževati naš kader in pa naše kupce. Čakamo še vedno, da se bo dejansko ta klima v naši državi postala bolj primerna za vlaganje in pa za razvoj v tej regiji. Najtežje je bilo v začetku, kje smo zdaj, je dosti lažje delati. Imamo kupce, imamo dobavitelje, imamo že neko ime. Dve, tri leti bi rad dokončali tiste cilje, kaj smo nastavili, tiste logični center, ker to bo največja investicija GMT-ja. In jaz mislim, da bi v kakrem letu, dve to lahko tudi zaključili. Potem pa bi že lahko predal mladim.